Rekordne junijske temperature ogrožena oskrba z vodo, majhni pretoki rek. To so razlogi, da je Agencija za okolje za celotno Slovenijo razglasila veliko požarno ogroženost naravnega okolja. Prepovedano je kurjenje, prav tako izvajanje aktivnosti, ki lahko povzročijo požar. Kjer je dim, tam je tudi ogenj. Neverjetna ignoranca. Čeprav je v Sloveniji že razglašena požarna ogroženost, se požari v naravi vrstijo. Videti je, kot bi gasilci in policija zaman prosili ljudi naj ne kurijo, ne se žigajo vejevja in drugih odpadkov. Za vsaj 5 od 8 požarov policija sumi, da so potaknjeni, požigalca pa še niso odkrili. Policija sumi, da je na delu požigalec. Kaj se dogaja? To je bil že 6. požar. Uprava za zaščito in reševanje po vsej državi je razglasila veliko požarno ogroženost naravnega okolja. Kurjenje v naravi je zato prepovedano. A se ljudje ukrepa marsikje ne držijo. Na terenu so tudi že inšpektori, ki dogajanje nadzirajo in kršitelje kaznujejo. Za posameznika se izreče globa v višini 200 do 600 evrov, odvisno pač od vrste ogrožanja, za podjetja pa od 600 do 2000 evrov za odgovorno osebo, kolikor pač se to zgodi v okviru pravne osebe. Dogajanje bodo spremljali tudi policisti, manj dela pa naj bi z novim ukrepom imeli gasilci. Prosimo vas, prenehajte z izvajanjem kurjenja v naravi. Ne ogrožamo samo naravo, ogrožamo tudi zdravje vseh gasilcev, ki izvajajo to dejavnost. Varujmo naravo pred požarom. Delujmo preventivno. Več informacij na 3x2nive.sos 112.si.